Lepo pozdravljeni. Oddajo tudi tokrat pričenjam z pojavom salmonele in sicer pri učencih druge osnovne šole v Slovenj Gradcu. Ja, ravno naša televizija je bila tista, ki je pojav salmonele prva lansirala med občane, zato dejansko ne čudijo razjarjeni klici prenekaterega starša, ki zahteva epilog. No, odgovornih sem v tem trenutku izvedela, da poostren nadzor dejansko še vedno poteka in da so bili do danes vzeti brisi iz različnih delovnih strojev, tudi iz različnih delovnih površin in vsi ti brisi so bili dejansko negativni. No, v tekočem tednu pa je Nacionalni inštitut za javno zdravje testiral blato otrok, ki spadajo na nek način v neko rizično skupino oziroma spadajo v skupino večjega tveganja in od približno 20 otrok, katerim so torej, kot rečeno, testirali blato, velja izvid salmonela pozitivno za kar 14 otrok. Ja, torej, če sem v prejšnjem tednu poročala o 4 učencih druge osnovne šole v Slovenj Gradcu, ki so okuženi salmonelo, so zdaj številke narasle za več kot 200%. Naj povem, da so poleg otrok okuženi tudi 3 delavci šole, od tega ena kuharica in ena oseba, ki pomaga deliti hrano. No, sicer pa kuhinja v vsem tem času torej normalno obratuje, malico dnevno zaužije okoli 542 otrok, kosilo pa okoli 330 ljudi, pri čemer lahko povem, da so dejansko zaostrili in tudi prilagodili jedilnike in sicer na način, da so izločili vsa živila, ki pravzaprav spadajo v neko rizično skupino. Kot rečeno, v tem trenutku še vedno pričakujemo izvide in sicer laboratorijske diagnostike. Takoj, ko bo seveda kaj novega, pa vas bom tudi sama ažurno obveščala. Kot sem pred časom že poročala, je pred približno 2 mesecoma odstopil direktor občinske uprave, gospod Darko Zakmajster. Pa se na hitro spomnimo, zakaj. Ja, moram reči, da je bilo to izključno iz osebnih razlogov, ne glede na ugibanja, ki se bi morda lahko pojavljala v javnosti, glede razlogov, za kateri sem to naredil, šlo je za razloge osebne narave. Torej, kot smo lahko slišali, Darko Zakmajster je odstopil zaradi osebnih razlogov, zato je župan hitro imenoval vršilca dolžnosti direktorja občinske uprave, ki je tako postala magistra Alenka Primožič. Ta, kot pravi, nalogo vidi kot izziv in jo dejansko opravlja tudi vestno. No, v tem trenutku pa se zdi še preuranjeno govoriti, ali se bo dejansko prijavila na razpis za direktorja občinske uprave. Kdaj bo zunaj razpis za direktorja občinske uprave Mestne občine Slovenj Gradec? Kdo je morda favorit pa županom? Poglejmo. Vršilka dolžnosti direktorice gospa Primožič je zaenkrat še vedno v funkciji. Ravno včeraj smo pogodbo, torej sklep o VD-jevstvu podaljšali za 2 meseca in po tistem, ko bo to poteklo, pa bo naslednja informacija. No, sicer pa sem župana poprašala tudi glede imenovanja podžupana. Kot mi je zaupal župan, bosta funkcijo podžupana po novem opravljala kar 2 kandidata. Prvega bo imenoval že pred sejo 19. novembra, drugega pa nekoliko kasneje. Preden ponovno predam besedo županu, naj povem, da trenutni podžupan, torej gospod Peter Cesar, županovo odločitev komentira takole, navajam ga dobesedno. Res je, v tem mandatu ne bom opravljal delo podžupana. Stranka SLS je namreč na teh volitvah dobila le en mandat v občinskem svetu in normalno je, da župan išče podžupana v krogu najmočnejših strank. To pa ne pomeni, da midva nisva dobro sodelovala in zagovarjala enakega stališča. Konec navedka. Zdaj pa, kot rečeno, besedo predajam županu. Ja, za enega podžupana sem že gotov. To bo predstavnik slovenjgraške liste, gospod Janez Potočnik. Medtem ko za drugega podžupana še nisem sprejel odločitve, najprej mora seveda določena stranka pokazati interes po podžupanskem mestu in potem se bom jaz na podlagi predlogov, ki jih bomo uskladili s to svetniško skupino, odločil o tem. Menim pa, da bi 2 podžupana bila morda potrebna, ker dela je kar dosti in veliko je obveznosti, ki jih mora upravljati župan, in tako da 2 podžupana morda imata neko funkcijo v slovenjgraški občini. Pa je ta drugi gospod Slemenik? Mislim, da bi bil prav dober kandidat tudi on. Kaj pa z gospodom Cesarjem, ki je zdaj upravljal to odgovorno delo, je torej on še eden od potencialnih kandidatov?
Ja, menim, da ne, ker njegova svetniška skupina je zdaj zelo šibka, pravzaprav je sam in zato verjetno ne bo prišel v poštev. Zdaj pa se selimo v splošno bolnišnico Slovenj Gradec. Konec prejšnjega tedna je bolnišnica sklicala novinarsko konferenco, na kateri smo izvedeli, da bolnišnica uspešno varčuje. Torej ekonomski razmisleki, ki vedno bolj nadomeščajo človeške, humanitarne potrebe in lahko rečem na žalost na vseh področjih, tudi v zdravstvu. V 9-mesečju bolnišnica beleži 660 tisoč evrov izgube, ki je dejansko nastala tudi zaradi poplačila plačnih nesorazmerij. No, sicer pa je bolnišnica opravila ves predviden program, v akutni bolnišnični obravnavi pa so načrt presegli za 122 primerov. Namesto 10.875 primerov so obravnavali 10.998 primerov, obravnavali pa so tudi težje bolnike, katerih zavarovalnica dejansko ne predvideva. Zakaj naštevam vse te številke? Ja, več primerov od predvidenega programa namreč pomeni 3,6% izpada denarja. Oziroma, če povem s preprostimi besedami, če bolnišnica pusti na cesti bolnega človeka, dejansko dobi več denarja. Kot veste, smo plačevani po planski uteži, ne po realizirani uteži, tako da je tukaj razlika za 3,6%, kar pomeni, da smo obravnavali nekoliko težje bolnike, kot nam jih prizna plačnik. Ob tem je bilo ugotovljeno, da so presežki odhodkov nad prihodki za 660 tisoč evrov, vendar se moramo tukaj zavedati, da smo že obračunali drugi obrok tretje četrtine plačnih nesorazmerij v znesko 500 tisoč evrov z obrestni vred. Če tega ne bi bilo poslovanje bistveno drugačno. Zato menim, da moramo biti ponosni na vse zaposlene v bolnišnici, da s strokovno obravnavo pacientov uporabljajo varčne in ustrezne materiale in zdravila in se obnašajo racionalno. Ukrepi na stroških dela so prinesli učinke. V tem delu ne presegamo finančnega načrta, kar se tiče stroškov dela. Na področju stroška zdravil pa žal še presegamo predvidene stroške, najbolj pa se presega stroške na področju sanitetnega materiala in medicinsko-tehničnih pripomočkov. To pomeni protez in osteosintetskega materiala, čemu smo posvetili še večjo skrb in pripravljamo določene strokovne smernice, ki jih bomo uporabljali pri svojem delu, da bomo te drage materiale ali znižali ceno ali pa šli na enako kakovostne, vendar cenejše materiale. Po drugi strani imamo še dogovor z Ministrstvom za zdravje, da za leto 2014 dobi bolnišnica dodatna sredstva v višini 202 tisoč evra za področje pediatrije, ker je preskrba s pediatri na Koroškem najslabša v državi in večino dela opravijo specialisti pediatri v naši bolnišnici, za ta presežen program pa ne dobimo denarja. In pa podatek imamo, da se bo v aneksu 2 k splošnemu dogovoru nekoliko popravila ta pogodbena planirana utež in iz tega naslova naj bi dodatno bolnišnica pridobila okrog 260 tisoč evrov. Pri pregledu čakalnih dob v splošni bolnišnici Slovenj Gradec večjih odstopanj oziroma večjih sprememb v primerjavi z prejšnjimi meseci, zadnjim letom ni. Večina je v zakonskih okvirih. Edino odstopanje imamo, kar se tiče žilnih operacij, predvsem na področju klasičnih žilnih operacij, kjer pač je čakalna doba nekje okoli 350 dni, in pa žilnih operacij po metodi EULA, to je laserska metoda, kjer je pa okoli 1500 dni. To je seveda več kot je dopustno, vendar zaenkrat programa ni, da bi lahko to, da bi bil plačan oziroma da bi lahko realizirali. Seveda upamo, da bo to tudi v kratkem drugače. Predvsem so tukaj nadzori nad vodenjem in izvajanjem plačil izvajalcem po podjemnih pogodbah, SP-jih in DOO-jih. Za leto 2011 je bilo v bolnišnici stanje enako kot po ostalih bolnišnicah, ko je prišel sklep Ministrstva za zdravje, da se ne sme več sklepati podjemnih pogodb z
SP in DO smo mi to prekinili, do takrat je to z nekaterimi bilo v manjši meri. In pa, kar se tiče dogovorov, mi smo vse pogodbe za izvajanje, predvsem presejalnih programov raka, izvajali z lastnimi zaposlenimi preko podjemnih pogodb, ker smo imeli taka navodila Ministrstva za zdravje. Predvsem na področju koloskopij smo imeli dodatno prošnjo Ministrstva za zdravje v letu 2010 in 2011, da pokrijemo tudi del območne enote ZZS Maribor, ker niso imeli dovolj izvajalcev, tako da smo mi to pomagali, opravili skoraj 280 koloskopij v tistem času in tudi sedaj jo še izvajamo, vendar v nekoliko manjšem obsegu, ampak zdaj velja ZUJF. No, inšpektorji so se pri svojem delu različno odločali, tako da so bili ti nadzori različni po različnih bolnišnicah. Tisto, kar je davčni inšpektor ugotovil, da je bila nepravilnost, nas je, ko smo poprašali ministrstvo, ponovno napotilo na to, da to ni res, da lahko sklepamo podjemne pogodbe za presejalne programe in za vse tiste programe, ki so določeni v ZUJF-u in jih je vlada junija letos potrdila še naprej. Tako da zdaj tu prosimo in predlagamo, da se ata in mama zmenita, kako bomo otroci izvajali in se obnašali. To je dejansko problem, zato tudi člani sveta zavoda so bili enotni, da se tu ustrezno na sistemski ravni dogovori in ukrepa. Kar pa se tiče nadzora prevedbe plač, smo bili se strani Ministrstva za javno upravo in Računskega sodišča poslani, da ponovno opravimo revizijo prevedbe. Ker smo to revizijo prevedbe naredili že leta 2010, smo se odločili, da bomo najeli zunanjega revizorja, ki je že v nekaterih bolnišnicah tudi opravljal to revizijo, da bo prevedba oziroma revizija kompetentna in ustrezna. Bili smo pohvaljeni, da je ta prevedba v večini primerov potekala ustrezno, no, zapletlo pa se je pri približno 20 diplomiranih sestrah in radioloških inženirjih, ki so v času dela se doizobrazili in potem ne bi mogli prejšnjih napredovanj prenesti, ampak bi v bistvu štartali niže in bi bili oškodovani za 4 plačne razrede. Ob koncu pa še k družabnejšim temam. Vaška skupnost Šmartno pri Slovenj Gradcu je v teh deževnih novembrskih dneh organizirala zdaj že tradicionalno prireditev Martinovi dnevi. No, naj povem, da so zelo raznoliki dogodki, od športa, kulture do preprosto druženja, potekali več kot 10 dni, zato vas vabim, da si ogledamo skupaj nekaj utrinkov. Če se
Vsem skupaj izrekam dobrodošlico na osrednji prireditvi Martinovih dni, ki jih družno po že dolgoletni tradiciji, naslednje leto bo 20 let, organizirajo vaške skupnosti. In sicer 3 vaške skupnosti, sosednje in vedno pripravljene na sodelovanje. Torej vaška skupnost Šmartno, Turiška vas in Legen. Martinovo je poseben jesenski praznik, ki v ljudskem izročilu slavi dobro letino in pa seveda mošt se spremeni v vino. Čakaj, čakaj, miška ti, to mi boš plačala, hotel jamen zakramiš, doma zaplesala. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje čez natanko teden dni. V tem trenutku pa le še srečno.